ne vem, se me nazaj. Trudil sem se, da bi dajal pač take bolj pripravljene vsebine, da bi se vedno uredil, da bi imel fajn frizuro, da bi fajn zgledal. In pač nekako to nisem jaz. In zaradi tega sem se odločil, da bom pač bolj redno snemal pauze za najem, ki so kratke, tam 3 do 5 minut. In v glavnem cilj teh pauz za najem je govoriti o vsem za dobro počutje, za atletsko postavo, za potem takem tudi za uspeh v življenju. In v glavnem vse skupaj bom pač probal narediti čim bolj praktično, realno in uporabno za vsakega. In danes sem nekaj pametnega za povedati. V glavnem pač probal bom to najbolj pametno povedati, ampak enkrat že dolgo, dolgo nazaj sem si delal jaz ene zapiske in sicer kako uspeti v življenju kot kondicijski trener. In se pravi, oziroma na splošno. In zdaj upam, da ne bom vsem jaz zdaj tu obrnil, ampak tu so 1, 2, 3, 4, 5 točk, o katerih bom govoril. Kaj mislim, da je pomembno? V osnovi imeti, da lahko sploh razmišljaš o tem, da bi uspel. In sicer prva točka, moraš imeti strast. Se pravi, če ti to ni nekaj, kar bi te vznemirilo, kaj si želiš, potem biti osebni trener ni za tebe. In pač v glavnem verjamem, da je tako isto za vse ostale stvari. Če nimaš neke posebne strasti, pač v tem ne boš užival in pač tvoja služba bo ti vzela dosti časa, tako da ti svetujem, da probaš najti, kar te veseli. Potem druga, da si to, kar si, ker če ne, ti bo zelo težko, ker jaz naprimer se na začetku ful trudo, pač imeti ful energije na treningih, ampak pač me je to sami želo in potem sem pač v bistvu bil to, kar sem, pač dal ljudem to, kar jim lahko dam in mi je bilo dosti lažje. Potem tretja točka, strokovno, se pravi, pač res moraš imeti znanje in njega moraš dosti vložiti. Potem četrta točka, potrpežljivost, ker pač v bistvu rabiš dosti več časa, ko pa misliš. In peta točka, moraš verjeti v to, da pač da si sposoben tega in ko verjameš in ko trdo delaš, potem ti lahko uspe. Te točke ne veljajo samo za osebne trenerje, ampak verjamem, da veljajo na vseh področjih, ali hočeš uspeti v nogometu, ali v kakem drugem športu, ali na kakem koli drugem področju. Upam, da ti je bila ta pauza za najem všeč. Takih kratkih pauz pričakuje več, probal jih bom posneti vsaj 5 na teden. Hvala ti za tvojo pozornost in se slišimo spet jutri ali pa pojutrišnjem, ampak vse zagotovo pa enkrat v naslednjih 2 dneh. Adio in hvala ti.